Kako so pokopavali dedka Bedenka? Če bi Petelin zjutraj ne zapel, bi še vsi drnjohali kot trnjulčica. Čeprav dedek Bedenko, upokojeni marinar, o sebi pravi, da ima tako rahu spanec kot na barki. Hej, vajenca, pokonci! Ja, paja! Rana ura, zlata ura! Jaz sem že čisto pozlačen. Kako pa to? Jaz bom pa tudi jutri hitro kot pajo. No, greva. Pa dedek Bedenko, ta o vsem z marinarsko razsodnostjo. Meni to naglo vstajanje nekako ne dene dobro, kar pa je glavno, moramo vsem še malo podkožno razmisliti. Ali ga slišite, kako globoko premišljuje? Že od ponedeljka sta se otroka pripravljala za obisk tete Božice, ki je bila v Tresnicah. Pripravljanje prtljage pa ima ni šlo od rok. Kaj pa zdaj? Popravili? Odlično si se spomnil. Čakaj. No. No. Kako pa to? Dedek Bedenko si je vse življenje želel, da bi hišico krasile vrtnice popenjavke. Pod okni mu nikakor niso uspevale in nikakor ni mogel vzgojiti poštenih grmičkov. Kole pa... Dobro. No, poglej. To sem vesel, vajenca, da še niste odrinila. Tokrat pa bo. Pripeljal sem novo sorto. In veste od koga? Od trnjulčice. Sosed Vratovinc, trgovec, mesar, veleposestnik in kmet, ni bil samo lakomen, ampak tudi stikljiv in firpčen. Ja. Kaj pa bomo sadili, Vrtnice popenjalke. Vratovinc je hitro spomnil, da bi se lahko znebil svojih starih ničvrednih vrtnic, ki jih je zima pozebla. Ja, jaz bi vam lahko prodal odlične sadike in čisto poceni. Se že imamo sadike? Dedek jih je prinesel od trnulčice. Prekle za kurenk. Zdaj bom pa moral svoje izkopati in jih vreč na kompost. Še eno. Tako. Tako. Taka krivica. Nekomu vrtnice pomrznejo, drugi pa si vso hišo obkroži samimi novimi sadikami. In to sadikami od prekle za kurenk trnulčice. Vajenca, gotovi smo? Zdaj pa lahko greva na opis. Vzemite si voziček in ga pustite na kolodvoru. Ko se bosta vračala, vam bo pri roki. Ja? Jau, so premokra. Tole pa je bil trn. Obisk pri teti Božici je hitro minil.
Ko pa sta se fanta vrnila domov, nista mogla verjeti svojim očem. Je to naša hiška? Kaj, ne vidite, da stojite pred zakleto hišo? Zakaj pa je zakleto? Ja, kaj niso tele vrtnice mogoče od Trnulčice? Seveda so. In kaj se dedek Bedenko takrat, ko sta odhajala, ni zbodal strnemu prst? Res je. Pa ja, ni zaspal. Zaspal. In spi že ves čas, odkar vaju ni tukaj. Nič več ni bilo treba izgubljati besed. Še malo, dedek. Jaja in Paja sta se z vso naglico lotila reševanja zakletega dedka Bedenka. Sekala sta trnje tako, kot je sekal princ, ko se je prebijal k Še Trnulčici. malo. Dedek. Dedek. Trnulčica pa ima sploh ni bila hvaležna. Še okregala ju je. Ja, kakšna čarovnija neki, vrtnice so zarasle okna, jaz pa po kosilu že odnegdaj rad mi že premišljujem. Sapra, mokra, uničila sta mi najlepše vrtnice razbojnika. Ko pa je opazil soseda Vratovinca, je takoj uganil, odkot veter piha. Ja, gotovo vaju je sosed Vratovinc peljal na let, kaj ne vajenca. Vzemite voziček in pelite se gospe Rožci v Novo vas in recite ji, da mi pošlje še nekaj novih grmičkov. Izvolite. Slučajno še nisem vsega razprodal, ne bo vam žal, najlepše sadike sem hranil prav za konec. Ne, hvala lepa. Že imamo sadike pri gospe Rožci v Novi vasi. Prekle za kurenk. Vi pa ste poetska duša. Suha koreninca namesto kape? Kaj takega nisem videl niti na Tahitiju. Prekle za kurenk.